Na tridnevnem letnem kongresu Krščansko-demokratske unije v nemškem Esnu je pričakovati ponovno izvolitev Angele Merkel za predsednico. Če jo bodo izvolili, bodo s tem potrdili tudi njeno kandidaturo za četrti mandat na položaju nemške kanclerke. Njene možnosti glede tega pa sicer precej zmanjšujejo velikanske težave na področju nemške migracijske politike, še zlasti v času zadnjega migrantskega vala, ki ga preprosto ni bila sposobna rešiti.